Tobija, je bil mož iz Galileje in med tistimi ljudmi, ki jih je asirski kralj odvlekel v suženstvo v Ninive. Ženi je bilo ime Hana, sinu Tobija. Natančno je spolnjeval Gospodovo postavo. Bog je storil, da si je pridobil ugled pri kralju in je postal nakupovalec za dvor. Nekoč je na potovanju prišel v medijsko mesto Rages. Tu je stanoval bližnji sorodnik Gabael. Temu je posodil 10 talentov srebra. Tobija je bil usmiljen in je rad pomagal v stiski rojakom. Lačnim je dejal kruha in potrebnim obleko. Kadar je zvedel, da so kakšnega rojaka usmrtili in vrgli čez mestno obzidje, je šel in ga skrivaj pokopal. Kralj je to namreč pod smrtno kaznijo prepovedal. Nekdo iz Ninive ga je videl in naznanil. Tobija je moral pobegniti v daljno deželo, kralj pa mu je zaplenil premoženje. Ko je kralj umrl, se je Tobija lahko vrnil. Na čast so mu pripravili veliko gostijo. Sin, pojdi k našim bratom. Če najdeš kakšnega ubogega, ki se boji Boga, ga pripelji. Ne bom prejedel, dokler se ne vrneš. Oče Tobija, na trgu leži človek iz našega ljudstva. Tobija pohiti in se hrane niti ne dotakne. Mrtveca skrije. Potem gre žalosten jest. Po sončnem zahodu odide in mrtvega pokoplje. Šele po noči se vrne. Ne gre pa noter, temveč leže ob dvoriščnem zidu. Pri tem ne opazi, da gnezdi na zidu vrabec. Še preden zapre oči, mu pade vanje vrabčevo gorko blato. Na očeh se naredita beli lisi in Tobija oslepi. Tudi zdravnik mu ne more pomagati. Tako je Tobija izgubil ne samo vse premoženje, temveč tudi luč oči. Dobro si poplačan za svojo usmiljenost in pravičnost. Kaj imaš sedaj od tega? Gospod, pravičen si. Kaznuj me za moje grehe in za grehe mojih staršev. Stori z menoj, kar hočeš. Naj umrem in postanem prah. Vendar, zakaj moram poslušati krivične očitke? Ne obračaj svojih oči od mene. V svoji stiski se Tobija spomni, da je v Mediji, v mestu Rages, posodil sorodniku Gabaelu denar. Smrti sem si želel. Pred smrtjo pokličem sina in mu povem o denarju. Naj zve, da smo sicer obubožali, vendar še vedno veliko premoremo. Klical si me, oče Tobija. Sin moj, zabičam ti. Spolnjuj vse Gospodove zapovedi. Poslušaj še moj nasvet. Ne jemli si žene, ki ni iz našega rodu. Poišči si ženo med svojim ljudstvom. Pomisli na Noeta, Abrahama, Izaka in Jakoba, naše davne prednike. Vsi ti niso imeli poganskih žena, temveč so se poročili z ženami iz našega rodu in so bili blagoslovljeni z otroki. Gospod jim je obljubil, da bodo njihovi nasledniki dobili obljubljeno deželo. Še to, sin Tobija. V Mediji, v mestu Rages, sem posodil sorodniku Gabaelu denar. Šel boš k njemu in vzel denar. Vse bom storil tako, kakor mi boš naročil. Kako pa naj izterjam denar? Ne poznam Gabaela. Tu ti izročam dolžno pismo. Zdaj pa pojdi. Poišči koga, da bo šel s teboj in prinesi denar.
mladi Tobija gre iskat prikladnega človeka in sreča Rafaela. Rafael je angel, a mladi Tobija tega ne ve. Bi šel z menoj v Rages, v medijo. Rad grem s teboj. Sej dobro poznam pot in sem že bil pri Raguelu v gosteh. Oče Tobija, našel sem človeka, ki pojde z menoj. K meni naj pride. Rad bi se prepričal, če je zanesljiv. Mladi Tobija gre po Rafaela. Ko pride, ga prijazno sprejmejo. Tobija se z njim pogovarja in je zadovoljen. Za plačilo mu obljubi drahmo na dan in hrano. Poleg tega bo dobil še nagrado, ko se srečno vrneta. Potem kreneta na pot. Za njima pa teče pes mladega Tobija. Hana, Tobijeva mati, joče in noče pustiti sina na pot. Nikar ne joči. Angel ga bo spremljal, zato se bo njegovo potovanje srečno končalo. Na svoji poti prideta Tobija in Rafael do reke Tigris. Tam mislita prenočiti. Ko stopi Tobija v vodo, se požene nam velika riba. Tobija, zgrabi jo! Imam jo! Vrzi jo na breg! In zdaj izreži ribi žolč in ga dobro shrani. Če ima kdo na očeh bele lise, je treba samo pomazati žolčem, pa pomaga. Tobija je storil, kar mu je angel velel. Potem sta ribo spekla in jedla. Tobija in angel Rafael sta prišla blizu mesta Ekbatana. Brat, danes bova ostala čez noč pri tvojem sorodniku Raguelu. Ima samo enega otroka, hčirko Saro. Deklica je lepa in dobra. Govoril bom z njim, da ti jo da za ženo. To deklico ti je Bog izbral. Ko je Tobija to slišal, se je njegovo srce unelo za Saro. Ko prideta v Ekbatani do Raguelove hiše, jima pride Sara naproti, ter jima zaželi dobrodošlico. Vrneta ji pozdrav in ona ju pelje v hišo. Žena Edna, kako je ta mladi mož podoben mojemu nečaku Tobiji? Seveda sem mu podoben, saj sem njegov sin. Tobijev sin. Zjokal se bom od sreče. Bodi blagoslovljen, dragi Tobija. Ti si sin dobrega in plemenitega moža. Tobija sorodniku pripoveduje, kako je njegov oče izgubil vid. Tedaj sta oba žalostna in jočeta. Gosta so gostoljubno sprejeli in bogato pogostili. Potem se je Rafael pogovoril z Raguelom. Oče je bil takoj pripravljen, da se Sara poroči z mladim Tobijem. Mlademu paru je pripravil poročno gostijo, ki je trajala 14 dni. Rafael, dragi brat, praznovanje poroke bo še trajalo. Raguel me lepo prosi, naj še ne odidemo. Očeta bi pa hudo skrbelo, če bi me predolgo ne bilo domov.
Zato vzemi hlapca kameli in pojdi na mesto mene v Rages Gabaelo po denar. Prenesi mi ga in pripeli na gostijo tudi Gabaela. Rafael odpotuje, ostane pri Gabaelu čez noč in mu pokaže dolžno pismo. Gabael mu izroči mošnjo s srebrom. Na vse zgodaj odrineta in prideta še pravočasno na poroko. Potem Tobija priganja, da bi šli domov. Raguel nerad pusti mlademu paru, da odide. Zetu izroči polovico svojega premoženja, hlapce, govedo in denar. Za slovo ju blagoslovi. Ko sta se vračala domov in prišla v bližino Ninju, je Rafael predlagal. Mi dva pojdiva naprej, da pripravimo hišo za sprejem. Seboj vzemi žolč, saj veš, kako je z očetom. Tobija, sin se vrača in z njim človek, ki ga je spremljal. O, sin moj, sin moj, vrnil si se. Vrnil, mati. In oče? Tu sem, sin moj. Pazi, oče, padal boš. Če me ne bi prestregal, bi bilo hudo. Oče, oči ti bom namazal. Ne boj se. Oče Tobija si menca oči, ker ga peče. Tedaj začno odpadati bele mrene in lahko vidi sina. V solzah mu pade okrog vratu. Hvaljen bodi Bog. Hvaljen bodi tvoj sveti angel. Poln veselja gre sin z očetom v hišo in pripoveduje, kaj vse je doživel v medijski deželi. Potem je šel oče Tobija mladi snahi naproti, prav do Ninju. Blagoslovim te, Sara. Bodi dobrodošla, moja hči. Slavljen bodi Bog, ki te je pripeljal k nam. In blagoslovljena naj bosta tvoj oče in tvoja mati. Pri vseh judih v Ninivah je zavladalo veliko veselje. 7 dni so se gostili in praznovali Tobijevo poroko. Sin, glej, da poplačaš svojega spremljevalca. Oče, dal mu bom polovico vsega, kar smo prinesli. Seveda, se zasluži. Rafael! Klicali ste me. Vzemi polovico vsega, kar smo prinesli. Sem Rafael, eden izmed 7 svetih angelov, ki stojimo pred svetim Bogom. Blizu tebe sem bil, ko si pokopaval mrtve. Bogu niso ostala skrita tvoja dobra dela. Zato me je poslal k vam. Oprosti nama, angel gospodov, na kolenih sva. Ne bojta se, mir z vama. Vedno slavita gospoda in se mu zahvaljujta. Vračam se spet k njemu, ki me je poslal. Ko sta Tobija in njegov sin spet ustala, Rafaela nista več videla. Potem sta vse povsod oznanjala, kako velike in čudovite reči jima je Bog storil.